S preteklim četrtkom se je v razstavišču knjižnice Ivana Potrča Ptuj slavnostno pričela bralna značka za odrasle 2024. Prav Ptujska knjižnica je začetnica tovrstnih bralnih projektov za odrasle, sledijo ji veliko knjižnic po vsej Sloveniji. Bralna značka za odrasle je nastala in se razvijala pod vodstvom Ljiljane Klemenčič, lani pa je projekt prevzel Gregor Korošec. Bralna značka za odrasle svoje poslanstvo, promocije branja opravlja že več kot 20 let. Vsakoletni nabor knjig ima rdečo nit. Rdeča nit letošnje bralne značke so v bistvu prepovedane knjige. Vse naslove, ki so zbrani na našem seznamu, združuje to, da so bili prepovedani oziroma cenzurirani iz verskih, političnih ali kakšnih drugih razlogov, ali pa se tematike prepovedanega branja dotika njihova vsebina. V zadnjih letih imamo nekje okoli 100 sodelujočih, to je nekje povprečje, tako da veliko je teh sodelujočih, ki že leta in leta sodelujejo z nami pri našem branju in smo vsakega od njih veseli, prav tako pa tudi vseh novih, ki upam, da se nam bodo priključili tudi danes, ker smo veliko naredili, da jih k temu dogodku danes tudi povabimo. Gostja otvoritve bralne značke 2024 je bila Urška Klakočar Zupančič, avtorica romanov Gret in greh in Sibilina sodba. Gospa Urška Klakočar Zupančič je napisala romana, ki sta v bistvu med najbolj branimi knjigami v naši knjižnici v zadnjih letih in to je eden izmed glavnih razlogov, da smo jo tudi povabili. Veliko bralcev je tudi nas poprašalo, če bi je to šlo kdaj izpeljati, tako da smo veseli, da nam je ugodila in sprejela naše vabilo. Se pa njen roman v bistvu tudi lepo se upada s temo letošnje bralne značke za odrasle. Gret in greh je namreč tudi roman o prepovedanih knjigah in tudi njega smo uvrstili na naš bralni seznam. V knjižnici Ivana Potrča Ptuj vsako leto pripravijo zloženke s tematskimi bralnimi seznami. Trudijo se, da je vključeno gradivo čim bolj raznoliko in zanimivo. Izpolnjene zloženke bodo letos zbirali do 23. novembra, ko se lov na bralno značko tudi zaključi.